In zopet smo z vami v vaši družbi v oddaji Za dobro jutro. Upam, da ste se že pošteno prebudili in skoraj da vam lahko že rečem dober dan. In naša telefonska številka naj še enkrat ponovim. 01 583 1207. Lahko pokličete za glasbeno željo, da vam izpolnimo kakšen video spot in ga vam seveda tudi kasneje zavrtimo. Lahko pa pokličete našo gostjo, astrologinjo Mileno, ki jo prav lepo pozdravljam v našem studiu. Milena, živjo. Dobar dan. Tole je torej naša astrologinja Milena, ki vam bo danes malce pogledala tudi v prihodnost. Verjamem, da vam bo to ustrezalo v temle prelepnem sredinem jutru. No, z Mileno se sicer že kar nekaj let poznava, kakšne 4 ali 5 let, tako da se bo tikala, upam, da mi ne zamerite. Sicer pa vi pa kakor hočete, če se vam zdi, da boste tikali, jo boste, če pa ne, pa tudi ne. A je tako, Milena? Milena, malce smo govorili o mobilnih telefonih. Ti uporabljaš kaj, mobilni telefon? Ja, v bistvu imam samo mobilni telefon. Samo mobilni telefon? Ja, samo telefon. Se pravi, da ti je neizogibno potreben?